Plzeňu vijoli častem. Plzeň kot Maribor u času festivala Lent. Če koga nisi srečal že nekaj časa, si ga na Plzeňskem trgu, po mestnih ulicah ali na stadionu. 20. avgust bo zapisan kot nov mejnik z gostovanjem, ki sodi med top 3. Po Zagrebu in Londonu je namreč ekipo Maribora v češkem mestu nogometa, hokeja na ledu in piva spremljalo največ navijačev na dosedanjih evropskih tekmah. Skupaj 800. Zaradi pravil UEFA in natančno določenem lastništvu pravic v tem delu tekmovanja na klubskih straneh ne gre več prikazovati posnetkov z igrišča. Je pa bil torek v Plzeňu tako poseben, da bodo številni prizori dolgo ostali v spominu in jih ne moremo prezreti. Pogled na sektorje namenjene gostujočim privržencem je bil res izjemen. Pred polnim stadionom, pred več kot 11.000 gledalci, je dodatno energijo mariborski ekipi prinašalo 800 navijačev. Na prizorišče so prispeli z avtobusi, kombiji in osebnimi avtomobili ter zasedli parkirna mesta okoli Dosa Narene. Velika navijaška povorka je krenila od doma že ob 3 zjutraj, tako da je bilo pred tekmo še dovolj časa, da se tudi mestne ulice obarvajo vijoličasto. In ne pozabimo, zgodba, ki se je začela v Ljudskem vrtu, ima vse večje razsežnosti. Zaradi Maribora se srčni utrip povečuje tudi v širši okolici. Avtobuse so polnile tudi vijolične bazne postaje v Slovenskih Konjicah, Dravskem dvoru na Ptuju, pridruževali so se potniki iz Gornje Radgone, Radelj ob Dravi in tako naprej. Neizmerna vijolična zvestoba znova potrjena na prav poseben način. Igralci so se želeli odložiti na najboljši način, se trudili, bili aktivni. Ne sme pa biti prisotnega pretiranega razočaranja, saj so z istega stadiona v prejšnji sezoni sklonjeni glav že odhajali nogometaši Napolija ali madridskega Atletika. S tem, da skupaj v 180 minutah niso uspeli zatresti mreže. Češko-slovenski spopad se je v torkovem večeru končal s 3-1. Ob mojsterskem zadetku Aleša Mejača z novega igralnega položaja, toda upanje ostaja. Res je, da nekako nova vloga na tako pomembni tekmi. Pač probal sem dati vse od sebe, nekako zgolj sem je še, v bistvu je bila tista res nagrada za trud, škoda pač tega pred gola v 90. minuti, 2-1 bi bilo sigurno nekaj drugega, ampak je kar je, pač vemo, da doma, da bomo s pomočjo publike sigurno še boljši, ko smo bili danes. Ni še konec, smo živi in doma bomo probali vse za zmago tekmo. Naj si pogledajo na YouTube, kako se navija v Mariboru, da se malo pripravijo, ker to, kar so te iz Prage oziroma iz Plzeňa navile danes, to je podobno gledališču. Viole so jih nadglasile še enkrat, tako da če nismo mi zmagali, so one zmagali v tem navijaškem dvoboju in mislim, da cela Slovenija diha z nami, ker je tudi danes so se lahko si videli, kako lepo igramo, kako dobro igramo in mislim, da lahko Slovenija in predvsem Maribor optimistično.